Tako kot je družbeno, kulturno in zgodovinsko pogojen pojem literature, je določen tudi pojem literarne zmožnosti. Običajno mislimo, da literarna zmožnost pomeni nekaj takega kot teoretsko in zgodovinsko poznavanje leposlovja, a še zdaleč ni zgolj to. Kaj torej obsega ta pojem? Kakšne oblike literarne socializacije poznamo? Ali razvita literarna zmožnost izboljšuje tudi posameznikovo splošno sporazumevalno zmožnost ali gre za dve medsebojno nepovezani kompetenci? O vsem tem se lahko podučimo v monografiji doktorice Ivane Zajc, kaj je literarna zmožnost in kako jo preverjamo z maturitetnim esejem. Ivano Zajc tudi gostimo v današnji oddaji, z njo pa se bom pogovarjala Tina Kozin. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaji Literarna matineja. Gospa Ivana Zajc, lep pozdrav tudi vam. Pozdravljeni. Danes bova, kot sem povedala v napovedi, govorili predvsem o literarni zmožnosti, tako in drugače, pa bi začeli s takim povsem splošnim uvodom, glede na to, da bova se potem fokusirali na preciznejše sestavine tega, o čem sploh govorimo, ko govorimo o literarni zmožnosti. Ja, najprej morda, kaj pomeni zmožnost. Ta beseda je nekako zelo popularna. Pogosto jo najdemo v dokumentih Evropske unije in skuša opisati to, kaj učenci dobijo v vzgojno-izobraževalnem sistemu, se pravi, kaj se z njimi zgodi. To gotovo ni samo znanje, ampak je zmožnost. Zdaj, dosti je tudi kritik tega koncepta. Namreč sporen je pomen zmožnosti v smislu znanja, ki je uporaben. Uporabno znanje za trg, torej kaj učenci res rabijo vedeti, to so zelo spolski tereni argumentacije. Tukaj res lahko zaidemo v izničevanje določenega znanja ali pa zmožnosti. Tako da moja definicija zmožnosti je vendarle drugačna, obsega odnos, znanje in spretnosti, kaj s tem znanjem delati. Neko selekcijo znanja, neko oblikovanje novih idej na podlagi tega znanja, neke čustvene dimenzije. Vse to je zame zmožnost jaz sem se ukvarjala v svoji knjigi z literarno zmožnostjo. To je torej en tak zelo ozek koncept, ki se ukvarja s tem, kaj se dogaja z učenci, ko berejo in spoznavajo literaturo, to področje kulture. Literarna zmožnost je samo en tip zmožnosti, seveda, ki jih usvojijo v šolskem sistemu, pa vendar. Torej, literarna zmožnost je zmožnost branja literature, zmožnost razumevanja in branja književnosti. Za to gre. Odkot pa izvira koncept literarne zmožnosti? Izvira iz koncepta jezikovne zmožnosti, ki so jo skušali opisati, se pravi, kakšna je zmožnost uporabe jezika. In tukaj je prišel raziskovalec Kaler, ki je skušal opredeliti literarno zmožnost. Se pravi, kaj pa je tisto tipično za branje literature, tisto, česar ne najdemo pri branju drugih besedil. To tudi pomeni nekako raziskovanje tega, kaj je literatura v naši družbi, kaj nam daje literatura, zakaj je pomembna, zakaj je drugačna, in zato sem se jaz tudi tega lotila, ker se mi zdijo ta vprašanja pomembna. Ampak Kaler je to razumel zelo ozko. On je to razumel z vidika enih pravil, ki jih upoštevamo, in recimo pravilo fikcije, to da mi, ko beremo literarno delo, seveda ne iščemo v njem dejanskih ljudi, dejanskih dogodkov, ampak se zavedamo tega, da je to neka izmišljija, neka domišljija, to je eno od pravil. Ali pa pravilo polisemije, to da ne iščemo enega samega pomena, recimo v poeziji, ampak uživamo v tem, da ima lahko poezija več različnih pomenov. In Kaler je torej začel s tem razmišljanjem, kaj je tipično za literaturo, naredil ene osnove in potem se je ta koncept seveda v času s teorijo razvijal. In jaz sem naredila eno sintezo teh različnih pomenov literarne zmožnosti. Ob tem sem pa ugotavljala, da so eni pomeni v bistvu precej zapostavljeni, izgubljeni, govorim recimo o tej čustveni dimenziji. Namreč to ni na ključje, literarna veda se dolgo ni ukvarjala s čustvi.
To je po eni strani izhaja iz tega, da je morala sama sebe uveljaviti kot pomembna, racionalna veda. In čustva so bila v zgodovini vselej nekoliko sumljiva in zato verjetno se je izogibala te teme. Pa vendar, čustva so ključen del literature in zato sem to želela res izpostaviti, torej čustveno, emocionalno dimenzijo te zmožnosti, literarne zmožnosti in vesela sem, da sem kot članica raziskovalne skupine na raziskovalnem centru za humanistiko univerze v Novi Gorici, lahko del raziskav, ki se prav s temi stvarmi ukvarjajo. Recimo imamo zdaj raziskavo Tilda, ki se ukvarja z transformacijami intimnosti in občutkov v obdobju moderne v slovenski literaturi. Tako da zdaj mislim, da je tudi en tak moment, ko se začne ponovno govoriti o čustvih in zato je zame pomembno, da začnemo govoriti o čustvih morda tudi še bolj pri pouku literature, pri literaturi v javnosti v najširšem smislu. Veva pa tudi, da se je razumevanje literature, da je pač družbeno in zgodovinsko pogojeno, se je torej spreminjalo, s časom se spreminja, z družbo verjetno se podobno potem nekako spreminja tudi sam pojem literarne zmožnosti. Tako je, spreminja se s časom, spreminja se s prostorom. Omenila sem slovensko moderno, v tem času recimo so se ženske, ustvarjalke, pisateljice šele prvič začele uveljavljati v slovenskem literarnem sistemu. In to uveljavljanje je bilo zelo naporno, zelo boleče za njih, ker so jih morda zavračali, to je bilo nekaj novega. No in takrat literarna zmožnost torej je bila drugačna, ker so razumeli literaturo kot teritorij moških. Ne? In če greva pa na geografske, tudi danes, sodobne raziskave v geografskih razlikah že samo v Evropi kažejo na različna dojemanja, kaj je literatura, kako jo beremo, kaj nam pomeni. Ena raziskava je recimo primerjala ruske in švedske bralce na začetku študija. Vsi so brali isto literarno delo. In to je Torelova raziskava, ki je pokazala v bistvu razlike v dojemanju literarnih besedil, zato ker enostavno ruski in švedski šolski sistem drugače razlagata te stvari. Ruski bralci so brali z vidika enih pravil, te konvencije, ne, ta pravila, ki sem jih prej omenjala, so zelo strogo, striktno aplicirali in ob tem seveda razumeli to literarno besedilo, s tem pa v bistvu so izgubili ene take bolj emocionalne vidike, ena sporočila povezana s socialnim statusom likov, mogoče res se jih je zadeva manj dotaknila, medtem ko so švedski bralci izpostavili zgolj to, samo ta čustva, in hkrati so iskali res različne pomene, zelo odprto brali. Torej, kar hočem povedati je to, da to so zelo majhne razlike, zelo ene take subtilne stvari, ampak meni se zdijo pomembne, ker je pomembno to, da jih v bistvu osmislimo, da se zavedamo, da obstajajo in da se vprašamo, kako pa mi učimo ljudi, otroke ali pa kako mi nasplošno v družbi razumemo razne vsebine, tudi literarne. Kakšna je naša percepcija zgodb in vsebin, kaj je nam pomembno? In zato sem se potem ukvarjala z literarno zmožnostjo v tem našem prostoru, ker se mi zdi pomembno tudi, da jo reflektiramo in da na koncu tudi se odločimo, kaj si želimo, ne? Kaj želimo izpostaviti, kaj želimo poudariti. Zdaj, v evropskem prostoru so že je nekaj takih iniciativ, da bi v bistvu vzpostavili eno tako skupno, ne vem, skupen okvir literarne zmožnosti, da bi torej vse države literarno zmožnost razumele podobno in na podoben način torej jo vključevale v šolski sistem. V mislih imam dokument, ki se imenuje Evropski literarni okvir, namenjen pa je predvsem učiteljem v srednjih šolah. Ni normativen dokument, ampak ne bi bil informativen. Vzpostavila ga je skupina, velika skupina evropskih raziskovalcev z vodstvom v nizozemskih ustanovah. In ko sem ta okvir analizirala, sem ugotavljala, da ima tudi ta okvir neke implicitne opredelitve tega, kaj je literarna zmožnost, ki so bile v bistvu precej očitne. Literarna zmožnost v slovenskem prostoru je verjetno drugačna kot na nizozemskem ali pa v Rusiji. Drugačna je mogoče zato ali pa predvsem to je dejstvo, no, zato,
ker se je slovenska literatura uveljavljala na začetku s poezijo. France Prešieran in drugi poeti so imeli, kar kaže tudi recimo analiza njihove poezije. Njihove teme so poetološki, torej pesnik, ki se povezuje z narodno temo. In to je nekako bilo na začetku slovenske poezije, torej slovenščina kot jezik, slovenski prostor, skupaj s poezijo je se nekako uveljavljal. In poezija je imela v slovenski kulturni in literarni zgodovini pomembno vlogo. Zdaj, tako ni bilo povsod po Evropi in ponekod je velik poudarek na prozi. Pa vendar te razlike pač obstajajo in jih je treba upoštevati. Ugotavljala sem, da ta evropski literarni okvir, ki naj bi poenotil ali pa pač dal neke smernice, neke definicije tega, kaj je literarna zmožnost za vse države v Evropski uniji, v bistvu izpostavlja predvsem prozo. Daje velike dolge sezname literarnih del, ki jih predlaga, ki izhajajo z različnih jezikov, ampak moja analiza je pokazala, da so to predvsem oziroma zgolj prozna besedila, tukaj sploh ni poezije. Torej ta okvir za srednjo šolo ne predlaga branja poezije. Poleg tega je ta odsotnost poezije mogoče še globlja, ker podrobnejša analiza je pokazala, da tudi pojmi, koncepti, ki jih predlaga, torej kaj naj bi učenci znali, kako naj bi razumeli literaturo, kakšna orodja naj jim dajo, ti koncepti so bili popolnoma vezani na prozo, na pripoved, na zgodbe, na like, na dogajanje. Ampak to je samo en vidik literature. Literatura ni samo to. Niso vsa literarna dela dogajanje, niso vsa literarna dela samo zgodbe ali pa sploh niso zgodbe. Mogoče gre za proste, svobodne igre besed, mogoče gre za atmosfero, mogoče gre za čustva, za izlive čustev. Mogoče je to namen neke poezije ali pa neke proze. Na konc koncu, ne? Tako da se mi je zdel ta okvir v resnici zelo, ne vem, prozocentričen, je zelo izključujoč do nekaterih vidikov literarne prakse in res eno tako osiromašenje literature, kakršno bi lahko dali učencem. Tako da sem do njega po eni strani kritična, po drugi strani sem pa opazila, da daje poudarek na znanju, na poznavanju kulture, literatura, v literarno zgodovino, v kulturni prostor, tako da ima tudi zelo pozitivne vidike. Ta evropski literarni okvir, pa vendar to pomankanje poezije je bilo kar izstopajoče. Hkrati sem pa opazila to tendenco tudi pri branju raznih študij iz ameriškega prostora, ki govorijo o tem, ne, kako vključevati literaturo v šolski prostor in enostavno govorijo samo o zgodbi, o prozi, o likih, se pravi o stvarih, ki se jih lahko naučimo z eno obnovo, ne pa o drugih stvarih, torej kako razumeti formo, kako razumeti zven besed, kako opazovati morda, da se besede od svojih prvotnih pomenov odstranjujejo, zaplavajo nekam pomensko, nekam drugam, opazovati vse, kar se lahko dogaja z jezikom, v poeziji, v prozi, torej vsa ta neka sodobna misel v literaturi tukaj jo manjka. No, in to je zame velika škoda. No. To sem vas želela sicer vprašati pozneje, se bom pa zdaj le navezala, ko ste ravno rekli. Ne. Namreč zanimivo se mi zdi ob tem, kar ste govorili, ste omenili, da se je slovenska literatura uveljavljala s poezijo. Ne. Ampak tudi pri nas poezija izgublja to svoje mesto oziroma ji ni priznano enakovredno mesto ob prozi, ne nazadnje, lirska besedila niso nikoli tema maturitetnih esejev, ne, s katerimi naj bi preverjali to literarno zmožnost ob drugem. Ja, ko sem delala raziskavo esejev, maturitetnih esejev v slovenščini in seveda potem v tujini, sem primerjala 10 različnih modelov eseja iz evropskega prostora. Čisto tako mimo grede, opazila sem, da ponekod v Evropi v bistvu dijaki sploh ne pišejo o literaturi. Pišejo recimo o oskrbi starejših občanov v domu za ostarele ali pa o robotizaciji družbe pri svoji materinščini, tam, kjer se učijo o literaturi. Tako da ta trend je res gre stran od literature. Pa vendar tam, kjer se piše o literaturi, se pogosto piše o poeziji. Samo slovenski in ruski model nima ta poezije. Pri maturitetnem eseju drugi pa
pogosto nimajo dramatike. V slovenskem modelu dramatika je prisotna, tudi sodobna zdaj na zadnje. Ne? Še ena razlika, ki sem jo opazila, pa je dejstvo, da v nobenem od teh drugih modelov eseja, torej drugih devetih obravnavanih, literarna dela, o katerih dijaki pišejo, niso znana vnaprej. Torej ne dobijo vnaprej tega seznama kot pri nas, mogoče pri nas dobijo dve literarne besedili, štiri literarna besedila, ki jo potem berajo cel čas in podrobno analizirajo zgolj tista dela. Ne, recimo v Franciji, v Združenem kraljestvu, pač tega vnaprej ne dobijo. Oni se pripravljajo tako, da dejansko študirajo sistem literature, razmerja literarno teorijo, literarno zgodovino. Tako da ja, poezija je čisto zanimiva, relevantna tema za maturitetni esej in drugje jo gotovo uporabljajo. Se bova teh vprašanj dotaknili še v kakšni izmed prihodnjih oddaj, ko se bova bolj posvetili maturitetnemu eseju, kateri se mi zdi zanimivo to vprašanje, ali gre to morda tudi malo za podcenevanje otrok ali zakaj, ampak pustiva zdaj to, bi se dotaknila razmerja med našo literarno zmožnostjo in splošno sporazumevalno zmožnostjo. Predlagam, da zato zdaj najprej spregovoriva o naši sporazumevalni zmožnosti, da potem nekako lažje stopiva v ta odnos med eno in drugo. Ja, sporazumevalna zmožnost, ne, kot že ime pove, obsega res eno vso to zmožnost sporazumevanja prek različnih prenosnikov, poslušanja, branja, pisanja in vsega drugega. Ampak ne samo to, obsega tudi razumevanje svoje kulture in pomenov svoje lastne kulture in drugih kultur, hkrati pa tudi eno občutljivost na kontekst, na okolje, v katerem živimo, na čustvene vidike in tudi neko samorefleksivno metakognicijo, kot temu rečemo, se pravi razmišljanje o samem sebi, o svojem lastnem sporazumevanju. No in literarna zmožnost kot neka druga zmožnost je gotovo povezana s sporazumevalno. Po eni strani je sporazumevalna zmožnost gotovo pogoj za razvoj literarne zmožnosti, ker brez tega literature enostavno ne moremo razumeti in res kvalitetno brati. Po drugi strani pa je literarna zmožnost gotovo tista zmožnost, ki še bolj pospeši razvoj sporazumevalne zmožnosti. Zdaj prej sem omenila to razumevanje zmožnosti kot neke koristne stvari, ne, zdaj, zakaj je literatura koristna, to je eno tako vprašanje, ki zna biti nevarno, ne, ker s tem impliciramo, da če pa ni koristna, jo bomo pa brisali. Ne. Literatura v resnici ni neposredno koristna. Ne bomo brali literature za to, da bomo točno to in to stvar razvili. Pa vendar, če že govorimo o tem, kaj se zgodi s človekom, ki se poglablja v literaturo, se gotovo njegova sporazumevalna zmožnost celo izboljša, poglablja tudi ta. Kaj bi potem lahko potegnili za en sklep, če upoštevava dejstvo, da se vloga in pomen leposlovja v sodobni družbi vse bolj manjšata? To pomeni, da se manjša tudi vloga vsega, kar z leposlovjem pride do človeka. To pomeni, da se manjša pomen občutljivosti, empatije, preseganja enih stereotipov, kritična misel, občutenje stvari na drugačen način, ker literatura ne daje samo informacije, ampak literatura je v svojem bistvu subjektivna, nam prikazuje ljudi, prikazuje osebe zelo odblizu, na zelo globok način. Tako da to občutenje stvari, občutenje sedanjosti, občutenje zgodovine, socialnih razlik med ljudmi, pa hkrati tudi občutenje jezika, ki je v literaturi najbolj kompleksen in najbolj zanimiv, drugačen in je to en prostor za raziskovanje raznih jezikovnih nijans, igre jezika, vseh možnosti, ki jih lahko jezik ima. Tako da ja, mislim, da je umetnost prostor refleksije, ki ga nujno rabimo. Gospa Ivana Zajc, omenili sva, da literarno zmožnost postopno razvijamo, gre za proces tako imenovane literarne socializacije. Kakšne oblike literarne socializacije poznamo?
Ja, kot sem prej povedala, ne, človek, ki bere dobro literaturo, je gotovo človek, ki razmišlja, razmišlja o svetu, si pusti biti ganjen, si pusti biti prevzet od jezika, tudi ranljiv. Torej je človek, ki ne živi na nekem avtopilotu, ampak je človek, ki se ustavi in je kritičen. In da pač te kompetence, to zmožnost pridobivamo, to traja. Ne? Socializacija v literarno zmožnost traja že od otroštva, najprej v družini. Knjiga kot objekt izginja iz družine, to so te zgodbe, ki jih poznamo. V družinskem prostoru je pomembna ta vloga knjige, vloga kulture, ne vem, gledališča, muzejev. In to je ta prva primarna socializacija, ne, kot ji rečemo. In sekundarna socializacija se dogaja potem v šolskem prostoru. Zdaj, če je otrok vajen, da pri kosilu dobi pametni telefon, zato da lažje je in da kadar je padel v stisko, lahko dobi risanko in potem ga damo v šolo, kjer pa dobi knjigo, se ne bomo čudili, zakaj je šokirana. Ne? Tako da ja, literarna socializacija se začne v družini in potem nadaljuje spet z dobrimi, kvalitetnimi učitelji, ki se jim te stvari zdi pomembno. Tudi bralec se ne kar rodi. Bralec počasi postaja vsak otrok, ki preraste potem v mladostnika in v odraslega bralca. In kot ste prej rekli, ne, od naših 16-letnikov, od naših maturantov, lahko pričakujemo zelo veliko, ker tudi njihov kognitivni razvoj je že naravni, skoraj ne, naravni odraslega in ja, tukaj res jih ne gre podcenjevati. Ampak ta razvoj poteka že od začetka, nekaj časa rabijo otroci, ki jih imenujemo takrat bralci, junaki, rabijo te like, s katerimi se identificirajo, ki so zanje popolni in ta identifikacija ni kritična. Oni se res uživijo v te like in rabijo to domišljijsko divjanje nekaj časa in rabijo to identifikacijo. Potem pa postajajo kritični, dobivajo neko distanco, razumejo, da so liki različni, da je literatura neka množica glasov in se znajo uživeti v različne te glasove. Hkrati povezujejo literaturo tudi s kulturo, z literarno, kulturno zgodovino. In tako postajajo torej odrasli bralci, ki iščejo v literaturi odgovore na življenjsko vprašanje. Verjetno je treba tudi sproti negovati, če tako rečem, kaj ne, literarno zmožnost. Tako je, literarno zmožnost je, kot sem rekla, je proces. Je en tak cilj, ki ga potem negujemo vse življenje in zato, no, ko so govorili o eseju, zato je esej pomemben. Ker v bistvu je to zadnji moment, ko dobijo mladi neke smernice, kaj pomeni sploh biti bralec, kaj pomeni imeti rad literaturo, kaj pomeni biti nekdo, ki ga literatura spremlja v življenju in zato se mi zdi zelo pomembno, kakšno informacijo jim tukaj damo. Ker mar se kdo potem, ne gre študirati literature, ne gre da študirati fiziko, gre da študirati šport, karkoli drugega, tako da je to res tista zadnja možnost, ki jo jim damo. Kaj pa recimo, to se mi zdi tudi zanimivo, razmerje literarna socializacija in naša splošna socializacija. Ali jo literarna socializacija podpira ali se splošna socializacija razvija pač povsem samostojno in nima kakšne neposredne povezave z literarno socializacijo? Ja, kot sem prej povedala, ne, kaj vse obsega literarna socializacija, to gotovo ni samo neko znanje o literarno-zgodovinskih obdobjih, ampak je res eno gojenje občutljivosti, razmišljanju o drugih ljudeh v življenju, tako da gotovo je to povezano s tem, kako se posameznik umešča v družbo, kako razume ljudi in kakšne so njegove možnosti empatije morda. Ker, kot sem rekla prej, ne, v tem razvoju bravca, v tem razvoju literarne zmožnosti se razvija tudi empatija. Empatija gotovo ni tisto neposredno vživljanje, recimo, ko se jočemo branju ljubezenskih romanov.
To je identifikacija. To pomeni, da smo sami sebe popolnoma spojili s temi liki, s tem ni nič narobe, ampak to je trivialno branje. Empatija je, gre en korak naprej. Empatija pomeni to, da se mi v bistvu uživljamo v like, ampak smo do njih na nek način tudi kritični, da jih gledamo z določene distance. In to je eno tako zrelo branje, hkrati pa tudi en zrel pogled na svet. Kaj pa, če zdaj poveva še kaj o tem, o čemer seveda govorite tudi v svoji monografiji, namreč, da je literarna zmožnost sestavljena, če lahko tako rečem, iz različnih komponent, iz različnih sestavin. Tako je, literarna zmožnost niso samo ta pravila branja, ki sem jih prej omenjala, torej seveda so, ampak tudi nekaj več. Obsega tudi literarno znanje, to je literarno-zgodovinsko znanje, literarno-teoretsko znanje, torej neka orodja, neko znanje, s katerimi se potem lažje soočamo s teksti. Hkrati pa obsega tudi to emocionalno, čustveno dimenzijo, to zrelo empatijo, ki sem jo omenila, in vse te zmožnosti soobčutenja z liki. Tako da to so v bistvu tri sestavine literarne zmožnosti, ki sem jih identificirala s prebiranjem res vse literature v zvezi s tem. In kar sem opazila je, da v bistvu opredelitve, obstoječe opredelitve so poudarjali predvsem eno od teh zmožnosti. Pomembno se mi pa zdi, da se zavedamo vseh treh, posebno v šolskem sistemu, ko je itak res vedno zelo hitro se dela, učitelji se zelo trudijo in je dobro, da razmišljajo o tem kljub res časovnim stiskam, ki jih imajo, ker ni to samo znanje. Res, to niso samo podatki, to je še marsikaj drugega. Čustvenega ste že večkrat omenili, poudarite pa tudi telesni vidik branja in za ta vidika se je zdaj začela nekako odpirati tudi literarna veda, ki z vidika nevroznanosti proučuje naše odzive med branjem pri nas. Se s tem področjem mislim, da precej ukvarja profesor Žungovič, pa tudi vi ste temu namenili kar velik del v poglavju literarne zmožnosti. Mogoče lahko začnem pri eni razliki, ki sem jo opazila, ko sem nazadnje razmišljala o slikanicah Damjana Stepančiča in Lucija Stepančič, Arsenije in Anton. To sta slikanici, ki govorita o vojni. Sta zelo preprosti, izjemno ganljivi, prikažeta človeka v vojni, ki enostavno pade v stisko, ne more si pomagati in je vržen v to kolese zgodovine. In potem sem se vprašala, torej mladi berijo to slikanico, kateri je pa drug medij, pri katerem se soočajo s to tematiko, torej temo vojne, in sem se spomnila na videoigre. Primerjava teh dveh medijev pokaže, da je vojna v videoigrah predstavljena kot tekma, kot užitek, kot zabava. Še, če gremo naprej, ne, slikanice prikazujejo like v obraz, njihovi obrazi so ekspresivni, zelo čustveni in ganljivi, pokaže, kaj vojna dejansko je. Medtem ko video igre, like prikazujejo drugače. Večinoma, če smo mi tisti lik, ki recimo strelja, kar je najbolj tipičen format, tega lika sploh ne poznamo, gledamo ga v hrbet, ne v obraz. Ljudje, ki jih streljamo, so anonimne figure, ki nimajo čustev, nimajo osebnosti. Tako da tukaj se pokaže res velika razlika tega, kar ti da literatura drugačnega. In literatura te torej pahne v drug svet, res neposredno. Ti srečaš te ljudi na nek način. In ta telesni vidik je tukaj pride do izraza, ker dolgo smo seveda ne v znanosti, v starejših obdobjih zgodovine se je ločevalo med telesom in čustvi, dušo, kakorkoli. Ne? Zdaj sodobna misel tega ne ločuje več, pojavlja se jasno zavedanje, da je to vse skupaj zelo povezano, da torej naše čustvo in telo predstavljajo neločljivo povezavo. V možganih imamo 100 milijard nevronov,
To je število, ki je enako številu dreves v amazonskem deževnem gozdu. In vsak od teh nevronov vzpostavlja 10 tisoč povezav z drugimi nevroni in to je enako številu listov na drevesih v celotnem amazonskem deževnem gozdu. Tako da tukaj gre za izjemno kompleksne procese, ki jih šele sploh ugotavljamo, kakšni so in jih potem povezujemo šele z našo kulturo. Italijanski znanstveniki so odkrili zrcalne nevrone in tukaj se skriva ena od razlag, kaj se dogaja z nami, ko beremo literaturo. Zrcalni nevroni so živčne celice, ene od živčnih celic, ki v resnici, če mi torej nekaj opazujemo recimo ali o nečem beremo, to mi zrcalimo. Torej, ljudje smo bitja empatije, tako se je pokazalo. Če gledamo po televiziji nekega športnika, recimo smučarja, bo naše telo se na to odzivalo. Na neki ravni bodo naši nevroni zrcalili to gibanje. In enako se dogaja, ko beremo literaturo. Ko beremo literarno delo, bo naše telo zrcalilo, ne samo naše misli, ne samo naše čustva, ampak dejansko prav naše fizično telo bo zrcalilo to dogajanje. Mi se bomo res uživeli, res bomo postali ta drugi človek, o čemer govori Žunković, ki ste ga omenili kot o paradoksu alter ega. Mi res soobčutimo s tem človekom, hkrati smo mi in hkrati smo ta drugi, ne? In to nam omogoča, da se vživljamo v zelo različne ljudi, v zelo različne situacije in s tem postajamo, dobivamo nove izkušnje, dejansko jih dobivamo. Kakor piše tudi Tomo Virk, ko opisuje ta proces, se mi zdi zanimivo, ko pove, da ko soobčutimo z nekom drugim, ga ne v bistvu podrejamo pod lastno razlago, ga ne podrejamo pod lastne pojme. Mi nimamo distance do njega in ga potem razlagamo vzvišeno kot nekdo drug, ampak dejansko postanemo ta drugi, dejansko vstopimo v njegove čevlje in to je nekaj popolnoma drugega. To je res tista, ta prava empatija, ki pomeni življenjsko in tudi fizično, telesno izkušnjo pri branju. In to se dogaja pri branju kvalitetne literature in ne pri igranju videoiger. Samo še nečesa bi se dotaknila. Ivana Zajc, namreč malo spet maturitetnega eseja, še bolj pa literarne zmožnosti, seveda, ki je v središču najnega pogovora. Namreč pokazalo se je, da slovenski učenci nimajo dobro razvitega kritičnega mišljenja. Kako je to povezano z njihovo literarno zmožnostjo oziroma to naj bi bila ena izmed kompetenc, literarno kompetentnega posameznika, bom tako rekla. Kaj torej pomankanje zmožnosti kritičnega mišljenja govori o njih, bodi se o našem sistemu ali približevanju literature mladim? Mogoče najprej nekaj o tem, kaj sploh kritično mišljenje je, kaj to pomeni. Namreč ne gre za neko učenje informacij, ampak zato, kaj s temi informacijami početi, kako narediti nekaj novega, kako nekaj ustvarjati. Kritično mišljenje ni enako kritizerstvu. Kritizerstvo pomeni rušenje informacij, zavračanje, biti enostavno kritičen do vsega in nekako pač zavračati ene ideje. To je dosti lažje. To je dosti lažje kot sintetizirati nove ideje in hkrati biti kritičen do njih, kar je kritično mišljenje. To pomeni tudi miselne procese na višji taksonomski ravni, pomeni sintezo, pomeni analizo, vrednotenje. In ti procesi so v času ChatGPT-3 ključni. Torej ni več ključno v sodobnem času to znanje, ki se ga učimo na pamet, ampak to, kaj s tem znanjem delamo, kako smo do tega kritični. Hkrati tudi z vidika čustev v času reklamnih oglasov, ki skušajo manipulirati z našimi čustvi, je to, kar sem, o čemer sem pregovorila. To, da znamo ravnati s čustvi, da znamo vzpostaviti distanco do teh stvari, tudi ključno. Ne? Tako da to je tudi za slovenske učence, ki ste jih omenili, gotovo zelo pomembno. Kritično mišljenje je zavestno, zaporedno, počasno procesiranje informacij. Tako kot branje literature pomeni miselni napor. Tako kot branje literature pomeni srečevanje z drugačnostjo. Tako da, če že govoriva o tem, ne, kaj ti branje literature da, gotovo je to
dejstvo, da spodbuja kritično mišljenje, prav s temi procesi, o katerih govoriva. Pod pogojem, da gre za zrelo in netrivialno branje, bom rekla. Ja, trivialno branje je branje, ki ni še na tej ravni ali pa ni na tej ravni. To je branje, pri katerem bralec ne išče toliko drugačnosti, ne išče toliko drugačnih izkušenj, ampak išče potrjevanje samega sebe. Išče potrjevanje lastne identitete, mogoče se boji drugačnosti v smislu forme ali pa v smislu vsebin, drugačnih likov. Boji se spoznavati, ampak išče, želi si, da bi se njegov svet samo utrdil, potrdil in je to potem vseeno nek malo drugačen proces. Ne? Spoštovana gospa Ivana Zajc, hvala za ta izčrpen pogovor. Kot rečeno, se srečava še enkrat s temo maturitetni esej kot oblika preverjanja literarne zmožnosti, o tem enkrat jeseni. Spoštovani poslušalci, vam se zahvaljujem za pozornost, ki ste jo namenili današnjemu pogovoru. O literarni zmožnosti smo se pogovarjali z doktorico Ivano Zajc. Pred mikrofon sem jo povabila Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbela Klara Otorepec.